govori o prepletanju, ki ga čutim tu. Vse različne zgodbe, ki so se tu odvijale, različni ljudje, ki so prinesli svoje različne misli, emocije, življenjske zgodbe. Hkrati pa tudi ta fenomen prepletanja, mrežanja seže tudi v biološke nivoje, v naše telo, kako se v bistvu celice znotraj njega prepletajo in tudi v naravo. Mislim, da v bistvu je obvezno videti Blejski grad v vseh letnih časih, kjer vsak po svoje prikaže grad na nek drug način.